Današnji je gost, dr. Iztok Ostan, govori o sladkorju. Torej, mimo pasti sladkorjev, osrednja tema in čeprav smo uvodoma dejali, da bo tema sladka, pa ima vendarle nekaj grenkega priokusa. Zakaj je torej to tako škodljivo, kje vse ga najdemo in zakaj je bolje uživati sadje kot pa sadni sok? O tem tudi v nadaljevanju tokratne oddaje. Naj pa vas samo povabim k branju in listanju marčevske številke, v katerem pa Iztok Ostan med drugim piše o prehranskih dopolnilih, pa najdete tudi nekaj nasvetov, kako morate biti previdni pri nabiranju čemaža, ki ga je zdaj te dni veliko, o črnoplodni aroni in pa o marsičem zanimivem si lahko preberete. Je pa tale naša revija doživela malce pomladitve, no nekaj v takšne bolj moderno preobleko smo jo preoblekli, tako če smo čisto natančni. Bomo pa že zelo malo drug teden lahko pozdravili aprilsko številko. V aprilski številki našega mesečnika pa prav v zvezi z današnjo temo, ne? Prav tako je, ja. Mimo pasti sladkorjev je ta tematika, ki jo danes obravnavamo, tam prikazana in tudi nekatera sredstva, s katerimi si pomagamo mimo teh pasti bolj natančno opredeljena, kot bo danes v tem kratkem času možno povedati. Prej ste načeli govora o vlakninah, torej ali sadje ali sadni sok, kaj je zdaj bolje, kako je s tem? Če gledamo po količini sladkorja, je to eno in isto. Vendar pa je, saj po doktorju Lustiku, izjemnega pomena, da ne pijemo sokov oziroma, da jih omejimo in da poskušamo jesti sadje in zelenjavo, predvsem sadje, ki je sladko, skupaj z vlakninami, torej, da žvečimo in da to naredimo. Zakaj to? Vlaknine imajo izredno pomembno vlogo pri upočasnitvi dotoka sladkorjev iz črevesja v kri. Namreč delujejo vsaj te netopne vlaknine, delujejo nekako kot mrežica, ki jo damo na odtok v lijaku. Če damo to mrežico, bo tam ta voda počasi odteka. In tu je zdaj ravno bistvena stvar, če mi očistimo sok, da nima več vlaknin, potem te mrežice ni več in to naenkrat butne v naša jetra in jih zamasti, naredi ta presežek sladkorjev, insulinski šok, skratka, visok glikemični indeks in je to. Zdaj torej je bistveno, da ravno to, kar upravim v naši metodi, pojejmo petkrat na dan sadje in zelenjavo in bomo mi imeli dovolj vlaknin, da bo v našem črevesju ta mrežica in da se bojo počasi sproščile sladkorji v našo kri. No, tu je zdaj tale, bi rekel, jaz, ko smo ta naš eksperiment naredili na veliko ljudeh, še nisem poznal te logike nevarnosti sladkorjev, pa vendar smo imeli srečno roko, da smo ravno propagirali ta sadje in zelenjavo. Pa vendar ta metoda naša ima svoje pomanjkljivosti. Namreč, ko je 56 ljudi sodelovalo v eksperimentu, da so en mesec poskušali petkrat na dan jesti sadje in zelenjavo, jim to ni čisto uspelo, štirikrat so uspeli, so uspeli pojesti 400 gramov na dan, kot je Svetovna zdravstvena organizacija priporoča, ampak niso pa jedli toliko zelenjave kot sadja, torej so jedli bolj sladko kot ne. Mi bi morali pojesti 60% zelenjave v tej količini in 40% sadja. Običajno je pa tako, da zelenjava je tam pri kosilu, drugače, če vzameš, ne boš vzel zelene, boš vzel jabolko, boš vzel kakšen drug sadež. In ta, bi rekel, nepopolnost naše metode smo je poskušali kasneje nadgraditi ravno s posebno obliko vlaknin, da povečamo zelenjavni vnos, da to bolj zbalansiramo. Torej, kako? Na kak način? Kako? Z eno stvarjo, zaradi katere bi me dr. Lustik pošteno kregal. Namreč on je proti vsakemu smutiju. Danes je to modni šlager, da imamo te mešančke. Kaj pravi on? Ja, posebno ti sodobni stroji, ki izjemno razbijejo na majhne delčke te vlaknine, netopne vlaknine, pravzaprav ravno uničijo to mrežo. Ni več dovolj gosta in te vlaknine ne zadržuje več dotoka. Zato je proti vsakemu smutiju. On pravi, mi bi morali jesti tisto hrano, ki bi jo naši dedi
In babice spoznali kot hrano, nič predelano, skratka je dokaj romantično usmerjen v preteklost. No, jaz sem vseeno razmišljal naslednje. Treba je najti izhod v sili. Zelenjave jemo premalo. Ne? Kako ćemo to rešiti? Konec koncev vse mi smuti naredimo v ustih. Ko žvečimo, naredimo nek grob smuti in to je v redu. Ne? So še da vedno dovolj velike vlaknine. Zato dopolnjujem svojo prehransko piramido, svojo metodo 2+5, s temle smutijem, ki mu pravimo grobi zelenjavni smuti. Evo kozarček, recimo 3 ali 5 deci na dan. Smutija, ki bo bolj natančno opisan v naslednji številki Narava zdravi, kako se to dela, ampak preprosto zadeva je. Ne? Tukaj ne kompliciramo, ker treba imeti preproste rešitve, da bojo vsakodnevno sprejemljive po delu in tudi po okusu. Kaj je bistveno za naš smuti? Kot prvo imamo noter, kot sem rekel, 60% zelenjave, katerekoli pač imamo. Ali je to zdaj kodrolistnato ali nek bi rekel ohrovt ali kaj druga, recimo ohrovt je zelo po zimi bil hvaležna zadeva, ali pa kakšna druga zelenjava, listnata, zelena, lahko je več vrst ali ena, ampak minimum je pač ena vrsta. Damo zraven banano in limonin sok, ne, v tem 40%. Te tri stvari so za nas bistvene, zakaj? Zelenjava, zato ker pač zelenjava mora biti, da je pretežno zelenjavni, ne pa sadni. Banana naredi ta kremnati okus, limona pa ubije tisti oster okus, ki ga zelenjava ima. Torej, s temi tremi sestavinami smo dosegli nek okus, zelenjavni sokovi niso toliko dobri. Ne? Ponovadi, kar ješ v teh smuti barih, je bolj sladko, je bolj sadno. Mi smo pa uspeli pravzaprav pretežno zelenjavni narediti, ki je pa še vedno takega prijetnega okusa, da lahko ga vsak dan uporabljaš in mi to zadnje leto redno delamo si vsako jutro, ne da bi se utrudili od tega, ker ni veliko dela in da ne bi se zasitili tega okusa. Ne? In tu je zdaj ta stvar, podarim pa, da ne zmeljemo na fino, grobo, da se še vidijo koščki noter. Ne? In zdaj imamo, vidite, tukaj eno transfuzijo. Ne? Čez dan mi zelenjave ne bi pojedli toliko. Če pa je skrita v smutiju, ne, da se malček potrudiš, pa vendarle dosežeš malo več zelenjavo, malo manj sadja in dovolj grobi vlaknin, da to zadržuje pritok sladkorja iz črvesja v kri. Pa to gre sodi skupaj, se pravi, kak okrot pa banana, pa to... Gre, ne, gre. To je moja soproga, bolj specialistka za to in z veseljem to počne, ampak jaz sem v začetku vihal nos, ne, kaj bomo, se že vidiš zeleno, ni tako vabljivo, ne, kot kaj drugačnega, ampak presenečen na tem, kako je to pitno, ko sem imel tak seminar v Ljubljani, v Maxiju, ne, in smo naredili degustacijo za vse, so celo, bi rekel, tisti, ki zelenjave ne jejo, rekel, to se pa da piti. Skratka, je treba najti stvari, ki so vabljive, ne, ki so še vendarle sladke, pa niso nevarne. Ja. Ampak je to v bistvu dovolj, ker dan danes je teh sladkih pasti ogromno, skoraj da na vsakem koraku. Pravzaprav ste sami dejali, da če ni sladko, potem otroci tega sploh ne sprejemajo. Se mi zdi, kot da je to najbolj razširjena droga na svetu. Dejansko že od malega navajamo otroke na sladko in je posod. Jaz vem, da sem želela se izogniti mogoče vsaj en mesec, recimo temu rafiniranemu belemu sladkorju. In ko recimo reš trgovino, ugotoviš, da ne moreš skoraj nič več kupiti, ker vse vsebuje sladkor, sladkor, sladkor. Zdaj, tudi v Sloveniji je koliko zdaj že diabetiko, pa število še kar narašča. Ja, 120 tisoč, ne? 120 tisoč. Ja, to je izjemno hitro naraščajoča bolezen in je treba v bistvu v tej situaciji, ko nismo več pred stoletji, ne? Ko ni bilo sladkorja, ko ni bilo piškotov, ko ni bilo praktično nič industrijskega, ne? Je treba najti nove načine. Ampak da povem še tole malček. Poglejte, kruh, ne? To sem sam sebe našel, kako sem goljuf. Namreč rad spečem kruh doma, ne vem, če sem to že kdaj pravil. Mislim, da ste omenili, samo da ga pečete, ampak... Da ga pečem in dajem sladkor noter. A res? Ja.
Kaj sem ugotovil? Ko pečem jaz doma kruh, sem probal razne stvari, ampak se mi je hitro posušil, ne, in skorja ni bila dovolj hrustljava. Ne, in potem sem sam našel recept, da če dodam pa sladkor, ne samo takrat, ko vzhaja kvas, ampak tudi kasneje, ne, postane skorja bolj hrustljava in več časa je kruh voljen. Aha. In to je goljufija, ki jo delajo peki, ko je dr. Lustig, to sem v njegovi knjigi potem zvedel, je 32 pekov vprašal, ali dodajajo sladkor v kruh, 30 jih je dodajalo sladkor. A vidite, gostje me sicer pohvalijo zaradi mojega finega kruha, ampak v bistvu jih je zastrupljen z dodatnim sladkorjem. Če kupiš omake, recimo kakšne za, s paradižnikom, ne, industrijske, vse, kot pravite, vse, imajo tako, dodatni sladkor. Vse. In tu je zdaj ta katastrofa, da pravzaprav si navajen na sladko že, si že malo zasvojen in se težko s temu izogneš. In tu mislim, da je izrednega pomena, da najdemo nova živila, in na srečo sem jih zase našel, da nam kljub temu navalu sladkorja, kljub tem množičnim pastem, vendar ne naredijo ta hrana toliko škode, kot bi jo sicer. Ne? In tu so nekateri izbrani prehranski dopolnili, o tem smo že nekaj govorili, ampak morda kakšno besedo več ne bi... Prav gotovo, ja. Prav gotovo. Preden se boste temu posvetili. Še seveda vabimo tudi vas, da se oglasite s kakšnim dodatnim sladkim vprašanjem. Nič 2 620 37 37. Dobar večer. Halo? Dobar večer. Tudi vam, kar izvolite in pogumno. Tukaj pa Zofija iz Gorenjske. Uh-huh. Dobar večer. Pa bi jaz gospoda vprašala, kaj pa za sladkanje javorjev sirup pa agavin sirup? Koliko sta to naravna, ne uporabljam namreč nobenega sladkorja. A mi priporočate agavin sirup ali pa to, če kakšni stvari bi želela nekaj dodati sladkega? Ja, poglejte, vedno, kadar je nekaj sladkega, tudi če ne vem, kako naravno, kot smo govorili o medu, ta sladek okus prihaja iz fruktoze. In v majhnih količinah je to vse potrebno za naše telo, ker potrebujemo sladkorje. Ne? Če se le moremo izogniti, pa poskušamo se temu izogniti. Ne? Sicer pa, če že hočemo, ker je treba tudi nekaj sladkega pojeti zaradi okusa, zaradi gostov, ki pridijo, pa pridijo prazniki, ne? Takrat se pa lahko poslužimo nekaterih sredstev, ki to škodljivo sladkorja zmanjšajo. Ne? In tu so stvari, ki nam lahko pomagajo, posebno recimo diabetikom. Ne? Zadnje čase se je kar veliko ljudi obrnilo name z diabetesom, ko so si pomagali stvarmi, ki zmanjšujejo nevarnost sladkega v hrani, ki jo pojemo. Uh-huh. Kakšne pa so te nove vrste hrane, ki pomagajo mimo pasti sladkorjev? Omenili ste? Ja, to je bila že tema posvečena, ja. Ste me že večkrat gostili, hvala za zaupanje. Ne, in sem že pojasnil svoj sistem prehranske prve pomoči za starejše in ošibele, ki je v tej knjigi Prijateljem najboljše. Sestavljena je moja metoda te prehranske pomoči pa iz treh prehranskih dopolnil. Eno so aminokisline tipa MAP, potem je živa voda tipa FHS, ne uporabljam komercialnih dodatkov, in pa probiotiki. To bo danes tudi na voljo enemu od naših gledalcev. In morda bi povedal kar svojim primerom. Jaz sem bil kronični jetrni bolnik. Povečena jetra leta in leta in zamaščena. Ne? Kako sem si sploh pomagal, glede na to, da sem v dobri viri pil veliko svežih sokov brez vlaknin. Ne? Uh-huh. In pomarančnega so. Pomarančni sok je zelo pripraven. Ne? Tik tak. Udrežeš 2-3 pomaranče, stisneš in letiš v službo. Ne? In s tem narediš naval sladkorja. Rad sem se ustavljal na teh benzinskih črpalkah, kjer to imajo, ne? Se kar malo dvigne. Ja, droga, ne? Sladka, ki te dvigne. No, zakaj sem se spraševal, kako da meni jetra niso propadla, ne? Kljub temu, da sem se jaz nalival s tem sladkim sokom in so se pa mi ozdravlja. To mi je pomagala predvsem tale živa voda, poglejte, tale, o katerih smo že govorili, mineralni prah se imenuje strokovno FHS.
To je mineralni prah, ki naredi vodo tako, kot je v dolini Hunza. Ne? In kaj se je tukaj pokazalo? Vodik je v jetrih, jetra so največja količina vodika, tega antioksidantskega, ki ga ima tale voda, in naredi eno zelo pomembno stvar. Na miših, recimo, ki so jim že naredili celo cirozo jeter, so probali ta mineralni prah in mi je varoval pred cirozo in je varoval. In kje je tukaj zdaj skrivnost? Namreč ljudje, ki uporabljajo ta FHS, ja, ki uporabljajo tale FHS, opažajo, da je raven sladkorja se jim zmanjša za eno enoto. In to, kot so znanstveniki na celicah so uporabljali, so ugotovili kaj? Raven sladkorja se je zmanjšala za polovico, količina energije, ki jo je uspela celica narediti ob tem, se je pa povečala petkratno. Uhum. A vidimo kaj je, da se energija, ne, mi moramo povečati energetski pretok, poraba celice se je povečala, več energije imaš in imaš manj sladkorja v krvi in tu je ena od stvari, ne, da je meni, tudi po teh raziskavah, jaz mislim, da mi je ravno to pomagalo, po 2 letih in pol uživanja te vode, kljub temu te žive vode, kljub temu, da sem pil te sveže sokove, da nisem pazil toliko na sladkorjem, so se mi jetra ozdravila, zdaj od tega že 15 let in smo kar malo potrkali, da bi še tako se ohranilo. Se ohranilo. Še kakšno kratko vprašanje. Halo? Dober večer. Smo ali nismo na telefonski zvezi, bo treba sicer tudi utišati televizijski spremnik, da se bomo slišali pravočasno in pa istočasno. Halo? Ja, dobro dan. Ker izvolite. Jaz bi vprašal za vprašanje, ker gospod je omenil, da je bil kronični jetrni bolnik, ne? Ja. Kaj je priporočal za to zdravljenje jetrnih bolezni? Ja, veliko stvari je lahko... Je res pegasti bader pomaga? Tega ne vem, ker nisem specialist za zdravilne rastline. Jaz sem se ukvarjal s prehrano, ki je po miri naših celic in pomaga tudi jetrom. Torej, jaz nisem iskal zdravila za jetra, je pa pot nanesla, da mi je to zdravje prineslo. Ne? Pri jetrih, kot sem že omenil, je ena od zaščitnih ran ravno ta živa voda. Drugo taka zadeva, ki pomaga tudi pri jetrih in pri tem na sladkorju, so recimo probiotiki. Kaj so znanstveniki ugotovili? Zakaj je to izjemnega pomena? Namreč ljudje, ki imajo dobro črevesno floro, ne, imajo bolj zaščitena jetra. Ravno trebušna maščoba, dobre bakterije zmanjšujejo trebušno maščobo, to je maščoba v jetrih. In še ena pomembna stvar. Namreč dobra črevesna flora deluje kot zaviralec absorpcije sladkorjev. Če imamo mi dobro črevesno floro in torej moramo iskati nek probiotik takega moči, da nam blato neha smrdeti, takrat se encimi, ki so odgovorni za prenos sladkorja v kri, pa počasneje delujejo in neka hrana, ki ima visok glikemični indeks, ki bi ti hitro lahko običajno dvignila sladkor, zdaj ta sladkor počasi pronica v kri in je potem ta hrana postala nove kakovosti z nekoliko nižjim glikemičnim indeksom. Torej, mnogo ljudi, ki so tudi diabetiki, opažajo, da jim za več enot se zmanjša sladkor v krvi, ko dobre probiotike uživajo. Eno tak je probiotik M, v tej knjižici opisan, biološko pridelan in s posebno učinkovito kombinacijo dobrih bakterij. Sicer je naš gost bil že večkrat gost v naših oddajah, v naši oddaji, ampak vsega pomalo je zapisano tudi v teh vaših knjižicah. Blagor iz črevesja je ena, pa MAP gre o idealnem beljakovinskem dodatku.
tudi prijateljem najboljše, o čemer smo govorili, in pa o Hunza vodi. In če bi radi vse tole tudi prebirali, še enkrat izvedeli kakšno podrobnost, potem imate zdajle idealno priložnost, da nas pokličete, kajti prvemu, ki zdajle tudi pokliče, nič 2 620 37 37, podarimo tole. 1, 2, 3, 4, 4 knjižice so torej na voljo enemu našemu gledalcu oziroma gledalki. Če niste imeli sreče do sedaj ali pa kakšne priložnosti, morda bi radi zdaj to prebirali, popolnoma brezplačno, dajte nas poklicati. Mislim, da se nam je nekdo že oglasil. Halo? Tole bo kar hitro danes. Halo, halo, komu lahko podarimo tole? Kdo ste? Dobar dan. Dobar dan, dobar večer. Brigita. Brigita, odkot pa? Iz Vrhnike. Iz Vrhnike. Brigita, iz Vrhnike, čestitam. Tole je vaše iskrene čestitke in veliko užitko ob branju. Naj vas samo spomnim, da bomo vas poklicali takoj po koncu oddaje, da vzamem vse podrobnejše informacije oziroma podatke, kamor bomo to tudi z veseljem poslali. Skratka, sklepna misel ob koncu, glede na to, da je to kar obširna tema, kako nakratko se zavarovati in kako obiti, kako iti mimo teh pasti sladkorjev, kaj bi torej svetovali našim gledalcem? Vidite, več je poti. Ena je nazaj k naravi, to sem petkrat na dan sadni zelenjavo. Druga je naprej k naravi v smislu teh prehranskih dopolnil sodobnih, ki tudi zmanjšujejo nevarnost sladkorjev. Tretja stvar, o kateri bomo govorili pa 27. aprila, ko sem spet uvabljen, je pa postenje. Postenje je eden najmočnejših načinov zmanjševanja presežnega sladkorja, uravnavanja, delovanja našega organizma. Treba je pa o tem kaj vedeti, ker ima tudi to svoje pasti. Tako, svoje pasti. Najlepša vam hvala. Verjamem, da bodo naši gledalci vzeli to kot dobronameren nasvet in veliko o tem prebrali tudi v aprilski številki našega mesečnika Narava zdravi. Vse dobro vam želim do našega prihodnjega snidenja. Hvala za zaupanje in povabilo. Tudi vam lepa hvala za to, da ste si ogledali tole našo oddajo. Seveda si boste lahko z veseljem ogledali ponovitev, pa tudi na spletu. In če boste posedeli v naši družbi, boste lahko malce spraševali tudi o vaši prihodnosti. Nasvidenje, do prihodnič.